Ob praznovanju jubilejnih 30 let Zveze slovenske podeželske mladine vam, člani in vsi mladi z podeželja, predsedniki ZSPM, želimo, da še naprej ohranjate temeljne vrednote, ki jih imamo na podeželju. To so mladost, neformalno izobraževanje, lepa slovenska beseda, družabnost, radost in igrivost. Ohranjate tradicijo. Vsem ohranite vrednote. Samozavest. Učljivost. Predvsem pa vam želimo, da boste skupaj z nami še naprej. Ponosni, da smo mladi s podeželja.